Dame in gospodje, to ti reporter Milan, sem ponovno na sledi zgodbe. Vsi poznamo dramo, ki se je včeraj dogajala v Turnišćah pri Ptuju. Na srečo, brez kakršnih koli žrtev, je pa bilo upletenih veliko policistov, tudi specialcev, ki so na to obvladali občana, ki je grozil strelnim orožjem iz balkona privatne hiše, tudi streljal zadev avtomobil. Na srečo ni bil nihče poškodovan. Jaz sem dan po dogodku zdaj tukaj, pravzaprav stojim pred to hišo oziroma pri hiši čez cesto, kjer je tukaj eden izmed krajanov, eden izmed sosedov. Dobar dan. Ja, dobar dan. Torej, včeraj ste res imeli dramo, ki jo je spremljala vsa država. Ja, to je zdaj kar pokalo, ne? Ja sem sam pri sebi bolj študiral, ker človeka vidiš, če tu živi, da nikoli na svetu ne bi rekel, da ima ded doma municije za 9 ur, ne? Ker on je imel praktično, ti gledaš hišo, lepo porihtano, vse nekoga, a zdaj ne, veš, da on ima arsenal orožja doma. Veš, kaj ti hočem reči. Zdaj mi jaz dal pobudo, da ulica se zbere, neka komisija, pa da gremo po vseh bajtah, da vidimo, kaj ima kdo. Ker se ne, veš, no, ptujska policija nima toliko strljiva, kot no, za 9 ur sigurno ne. Pa se vam je zdelo, kaj... Kam, samo malo, kam lečeš, babica? Kam zeleni paradajz pa fige, če še niso zrele? Ja, pobiram paradajz, da mu zajest, meli, če je vojna, kaj nisi tanka videl? Fertik je, oklopno vozilo je bilo, konec je, vse babica, ne rabiš aha, pobirat. Ja, tako so leta 39 rekli, fertik je, pol pa se je 6 let vleklo. Dobro je, daj nehaj, no. No, pa ste se kaj napovedovalo, ste je, se gospod čudno obnašal v dneh pred včerajšnjem? Ja, če za mi za v ulici nijamo, vsak večer se stanek pre enim, pa da bi rekel, jutri bom brezel pa strelo, pa ne vem kaj vse, razumeš, ne. Tako da tudi jaz zdaj ne morem reči. Lako pa jaz povem, ja. Dobar dan, ja, dobar dan. Ja sem to napovedoval, ker je dan prej nagi kosil. Resno, kak nagi? Zgoraj brez? Od majke rođen. Pa dobro, to ne. Ja, zdaj, nag je bil. Pa se ne pretjerava, zdaj kaj, zdaj pa je bil, ne vem, neke vrste nudist. Pa kaj si blesa, ti kdo nagi, ko si te sprašujem? Pa da ti to ojštor travo gor po jajcah meče, sedi ni koša me vzadi. Ja, pa si mu rekel, kaj? Ja, gledal sem samo. Celi cajt, pa nima male parcele. Ja, ne, gledal sem, če bo ostal na svoji parceli. Ja, ne, pa se te, on tebi tudi včasih kosil. Samo ne nagi, to ti pravim. Ker najboljše, da mi pred letno kuhno pride s totim klunom pa z kuglami na dugem cugu, ne? Pa s kroksi. Malo smo zašli. Dobre, babica, kaj je? 6 let vam govorim, da bi mogli zadi imeti eno malo kravo pa 2 svinji. Pa kaj, zakaj? Ker imamo prazni hladilnik, nimamo kalcija, not, nimamo zmrženega mesa, nimamo nič. Hin bomo od lakote. Gotovo je, ti pravim. Gotov si ti, debeli, ker tebe bo zihar trofo. Nada, kaj lahko, babico, no daš. No, skratka, hvala Bogu, da nisi noben poškodoval, ne? Komplet nagi je bil. Dobro, to je bila še ena zgodba, raziskoval sem jo Toti Milan, od krivice do resnice.